Hej, hej, PulseCast je nazaj, en teden smo morali izpustiti, kajti Pulse Vitezi smo bili na kar nekaterih pohodih. Imeli smo kar uspešne evente, to bomo povedali kar hitro. Danes smo z nami spet Ted Funke, Dino DZ, RGM, Sipjack, imamo pa tudi dva skrita gosta. Čez nekaj minut bomo o njima več povedali, oziroma bosta ona dva povedala več o tem, kako z njima sodelujemo in na tak način se bomo predstavili v naslednjih tednih. Dajte fantje povedati, kako smo se imeli zadnje dva vikenda. Noro. Čaga na pune. Jaz se nič ne spomnim. Kje smo bili? Kje smo bili? Meči so malo zdrabljeni, treba jih navrziti. Moramo ponovno iti v kovačnico. Yeah. Grad Komenda. Ja, vsi, ki ste prišli, hvala. Hvala vsem. Naj povem, da je bil napovedan 100% dež tisti dan in da smo bili prepričani, da bomo mogli dogodek predstaviti. Ampak je z božjo pomočjo viteškega reda, podobnega, ne, so Puls Vitezi pri klicali sonce in smo izpeljali dogodek v Polzeli, v nagrado Komenda, dejansko brez kapljice dežja. Neverjetno se nam je poklopilo tole. Res je, ja. Po tekmi smo bili potem? Tam, kjer se je vse začelo. Tako, na Komediji smo se greli, pokazali, kaj znamo, pa smo se vrnili eno leto modrejši. V naš domači kraj Vurberg. Dve leti modrejši. Dve leti. Ja. Lani nismo imeli Forestlanda. Ne Forestlanda, v Vurbergu. Vurberg. 23. smo bili na Forestlanda. Potem smo bili komaj na Vurbergu. Ja, Forestland je bil zmes. To je Dino, rekel, se nič ne spomni. V bistvu se počutimo na Forestlandu, kot da smo že doma. Ne? Dejansko smo postali na nek način rezidenti največjega festivala v regiji. Kar to je v bistvu na Hrvaškem, za tiste, ki ne vete, blizu Čakovca, kraj se imenuje Brezje. Eno urco z Maribora, ne? Ja. V Šumici. Lepe voznje. Res fantastična izkušnja. Drugo leto, 10. obletnica, dame in gospodje, to bo enostavno noro. Lepo je, da. Dva dni pokanja. Dva naporna dneva. Punce so, hrana je, čaka na pune. Vse je bilo. Ja, no, pol pa, ko smo že začeli, smo pa petek 30. se oglasili na gradu Vurber, kjer smo naš viteški pohod začeli dejansko, tako smo kar naredili eno tako lepo obletnico. Dejansko je to bil zdaj naš največji Puls Vitezi dogodek, se strinjamo. Se strinjamo. Fajn je bilo pihniti svečko, torte sicer nismo dobili. Smo imeli šampanjec. Smo pa... Ognjemeta ni bilo, ampak je bliskalo dovolj. Smo pa dobili v bistvu od občine neko darilo, jaz to smatram, ker nam je v bistvu občina Duplek omogočila novi plato na gradu Vurberg, kjer so v bistvu obnavljajo Vurbeški grad. In v sklopu te obnove so tudi ta oprostor na čist vrhu za tribuno obnovili, ki je v bistvu fantastičen za naše dogodke, tako da. Se splače jih pogledati. Lepo smo pripravili. Ja. Teren. Lepo, ja. Smo kar izkoristili. Ok, to je bilo v zadnjih tednih. Zdaj pa mi že moramo gledati naprej, ne? Pripravljamo naprej en lep festival, v katerem bo tekla današnja tema in zaradi katerega smo se dejansko zbrali. Pripeljali smo tudi dva gosta, ki sta v bistvu organizatora tega festivala. To sta naša Klemen in pa Jernej, pozdravljena. Servus, lepo zdrav. Jo, lepo zdrav. Torej, festival 13. in 14. august, se pravi naslednji vikend. Tako je. Ko naj povem o njem? Svoj stage imate. Svoj stage imamo, kaj je? Kako točno bo to izgledalo? Kako to misliš? Nekaj vibrira. To bo zelo fajn izgledalo. Pulse stage se to sliši. Pulse stage, tako. Pulse vibrations. Poleg vas bo še na glavnem odru Tabu, rock partizani. Drugi dan pa sledi, se pravi, elektronika na main stage-u in pa na drugem odru disco, 70s, 80s, 90s. Di povej, kjer ga headlinerja smo pripeljali, no?
Ja, to je, bom rekel, res vse en korak naprej za High Festival, da pripeljemo internacionalne artiste. Bom rekel, tudi to pokažemo, da se da dejansko dogodek na takem nivoju naredi tudi v zelo majhnem kraju, kajti Hrastnik je res občina z 9000 prebivalci, ampak energija v kraju za takšne dogodke, pa sploh po tem času, ko smo bili kar konkretno zaprti, v Hrastniku ni bilo nič kaj podobno, niti v Zasavju, no? tako da res pričakujemo, da bo tole kar unikatna zgodba bo letošnja, no? Tako bom rekel. Veš, kaj me zanima v Hrastniku, kaka bo ta lokacija? Tu vidim neki rudnik, kako bo to zgledalo? Tako, to je rudniško prizorišče. Okay. Včasih se je na tem celem prostoru, ko se bo v bistvu zdaj odvijal festival, to je bilo vse rudniško, se pravi tudi drugi oder, kjer vi nastopate, je poleg Kompres Hausa. Tukaj noter se je včasih delil ta kompriniran zrak, tako, ki je bil namenjen, za poganjanje urodij, v bistvu rudnikov, kajti v rudniku ti ne moreš imeti noter dizla ali pa elektrike, to je metanska jama in ti moraš imeti tako nobenega izgorevanja. In tukaj je, bom rekel, en kup zanimivih stavb, Machine House, Compress House, potem mi smo eno stavbo kar Strom House še poimenovali, to je v bistvu transformatorska postaja. In sem tako rekel, te stvari, ko jih boste videli tam, pa tudi poleg prizorišča, kjer je vaš odr, tam boste videli še hunte, za tiste, ki ne ve, kaj je hunt, ne? Vete, kaj je hunt? Ne. Hunt je rudniški voziček, v katerem so iz jame ven vozili premog. Kaj lahko mi se malo vozimo, pol s tem? To prije za stage pijača do nas. Čez main stage so še vedno tirnice potegnjene. Sicer za robu bila ena ideja, da bi te hunte dol spravili, ampak mislim, da bo to počakalo na drugo leto, no. Ker bomo še več lahko te rudniške tematike vključili tudi noter, no. Tako da ja. Torej, ko je to osvetljeno, mora izgledati absolutno crazy. Ni, jaz mislim, da ni kaj tazga, sploh blizu nekaj tazga, tudi Hrastnik ima, bom rekel, turiste izven Slovenije, ko pridejo te stvari pogledati in so navdušeni nad takim stvarem. Dino, underground sceno, ha? Mi se moramo zdaj preimenovati, #PulsRudarje. PR. Ja, tako ti mi rekel, Dino, ne? Iz tega prizorišča, takoj, ko bojo obiskovalci prišli čez vhod, bo takole na levo, na levi strani bo tudi osvetljen vhod v jamo, to je Barbarov padnik, in dejansko greš peš lahko 44 metrov pod gladino. Danes sem bil tam drugače, zato ker smo še od prejšnjega festivala, od festivala delovskega filma v Hrastniku, smo mogli še nekaj pospraviti, ampak to je dejansko, reče se tem prostoru 44 metrov rovo, bom rekel. Šarf remiza se tem reče, to je bil v bistvu kot neka strojnica, servis za dizelske lokomotive. In to je prostor, ko je zelo varen, zelo tudi velik prostor in je primeren za, ja ne vem, 200 ljudi minimalno. Dejansko underground scena, tako da to je tudi eno odr, ki se v prihodnosti obeta na našem festivalu, ampak o tem bomo povedali sam na temnem podcastu, no? Ne bomo kaj veliko več govorili, dokler ne bo to javno. Sem to že kar javno zdaj, če smo to povedali. Tako, ampak ne govorimo o teh, bom rekel, idejah za leta naprej veliko, okay. No, rajš naredimo. In da potem obiskovalci tudi vidijo. Samo malo porajcamo, v glavnem, glede na to, kako si opisal zadevo, jaz mislim, da je to masi letos. Tudi vizualna poslastista, ne samo zvočna. Da, lahko gremo na to ekskurzijo, da vidimo to vse, jer ne. Čak, ekskurzijo v sklopu festivala ali? Ne, tak, da nas pelješ. Šolska ekskurzija. Šolska ekskurzija. Ja, bom rekel, da sem se kar veliko stvari v zadnjem času naučil v temnem prostoru, bom rekel prostoru, celi lokaciji, tako da, ko pa če rečemo po festivalu, tako, saj en teden po festivalu, ker verjetno en teden spal po festivalu. Na neznano to. Deal, izmenjeno. Kaj si obljubil? V glavnem,
obiskovalci lahko pridejo že v petek popoldan. Tako, v petek do nedelja. Do povdan. Ob desetih mi odpiramo kamp. Okay. Tako da v kampu tudi svoj stage. Ne bo posebej line-upa najavljenega, ker bo grajen na zelo prijateljskem vibe-u. Open deck. Tako, open deck. Nice. Mogoče tudi kak open mic, mogoče tudi kak open guitar. Nice. Takšne stvari, no, se pravi chill vibe v kampu. Tako pa rekel, 150 jih že imamo. Tako da v kampu bo 100% dost ljudi za eno tak dober predžur pred vsakim večernim dogajanjem. Tako da šotorčke nabasat, pa gremo. Akcija. Roki tirat, šotoriš. Jaz imam štiri šotore doma. Tako da 13. 14. High Festival tako. Si zakopan, se boš pripel in za... Če rabi kdo šotor, pokliči Roki. Skopo Jare, kako je? DM mi, imam njega 6 metrskega, 3 spalnice. To je za nas, vidiš, original. Original. Tako da bo Dino lahko svoj meč not pospravil. Tako, ne, on gre ja, onega za 3 bo dal svoj meč. To bo premali šotor za ne. Odvisno, kako fejs je nabrušen. Zmerajo teh mečih, ne? Tak je, če si vites. Ja. Boljše, da ni nabrušen, ker lahko prepikne šotor. Oh, je, dovolj. Timotej, ti lahko zastavim eno vprašanje? Zvolj. Kakšen vibe si predstavljaš na tem petkovem stageu Pulse Vibration? Kako vidiš ti to zadevo? Jaz mislim, da naši gostje, naši poslušalci, naši pulsovci že na nek način vedo, da brez nas ni, kako rečemo? Ni house muzike v Sloveniji, a ne? Ne, poka na polno, ne, ali kak. V glavnem, vibe je definitivno zagotovljen, da bo izkušnja prava takšna po vzoru iz tujine. Vrtela se bo kvalitetna house glasba, polna odlični vokalo. Groova. Disko mi rečemo, sodobni disko je to. Disko je sobota. Ja, tudi pravi disko bo na High Festivalu, ja, tako da tudi vse, ki v bistvu poslušate kvalitetno glasbo iz preteklosti, vabimo na High Festival. Mi bomo v petek to naredili po svoje. Imamo pripravljeno glasbo, neverjetne izdaje, neverjetna glasba je v zadnjih parih mesecih prišla na trg, tako da z Dinotom smo v dilemi, kaj dati na playlisto, ker je toliko dobre muzike. Pa še to, ne? Mi gremo najprej na izobraževanje na Defected, pa prenesemo vso glasbo na High Festival. Res je. Si moraš misliti. Ja. Ja, jaz komaj čakam, no, da vas vidim. Mi smo štart perajt, jer ne, definitivno pa bomo to energijo, ki bomo jo doživeli na Hrvaškem, na praktično največjem vokal house glasbenem festivalu na svetu, pripeljali tudi v Hrastnik 13. in 14. na High Festival. Super. Direktno prijemo. Direktiva. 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 Bomo še kakaj dan podaljšali, tako da če so naši gosti na Defectedu, to ne bo se predvajalo, ne? Ne bo je vedeli, ne? To v petek gre ven. Ja. Ja. V glavnem se smo že zadnjič povedli, ne? Dajte nas pocukaj, tam se lahko vidimo, kako rečemo, kako spijemo. Zmenimo se, kdaj zapijemo. Tako nam napihne do blazino, če mi nas moremo. V bistvu tudi zadnjič v petek smo imeli obiskovalce iz Hrastnike na našem Puls Vitezo. Tako da obiskovalki lepo pozdravljamo, ker vem, da poslušata. Nice. Tokrat pa jim vrnemo obisk in bote lahko naš slišali v njihovem kraju. Domačem kraju. Domačem kraju, tako je. Oder Puls Vibracije, ne, se širijo. Ja, ja. Celi Sloveniji. Tako da se v bistvu zahvaljujemo Jerneju in Klemno za povabilo na res dober in odlično organiziran festival, ki pač ima vse kvalitete največjih festivalov po svetu, tako da vas res vabimo, da doživimo to skupaj, ker vprašanje samo časa je, kdaj se bo spet zaprla Slovenija oziroma ukrepi poostrili in ne bomo več imeli te svobode, ki imamo sedaj, tako da dajmo to izkoristiti. Pa še nekaj bom rekel, ne? Kaj najbolj pogost dobimo, ko povabimo nekoga v Hrastnik, pa reče, pa ki je to? Stari, kamp imaš? Kje je izgovor? Železniška postaja je. Šatl, ki voži od železniške postaje do prizorišča, tudi je. Tako da, ali greš v Mariboru na vlak, ali greš v Ljubljani na vlak, lahko greš pa tudi v Kopru.
vse te pripelje mimo Hrastnika, tam je šatl, peljete direkt na festival, postaviš šotor, čaga se začne ob 12. v kampu, zaključi se ob 8. in se istočasno tudi že odpre prizorišče. Koliko let je že v bistvu ta zgodba festivalska pri vas? Festivalska pri nas. S festivalsko zgodbo je v bistvu se začel leta 2006. Takrat se je zadeva mečken drugače poimenovala. To je tudi, takrat so jo to, rekel, zdaj, to starejši ljudje odnajo organizirali. Imenovala se je Festival Štor. Leta 2018 smo pa rekli, dajmo nekaj mečkem bolj internacionalnega, narediti neko preprosto ime, neko pozitivno ime, ker, kako rekel, če boste nas spoznali, boste videli, da smo res hajpani. Pozitivno ljudje, hočemo narediti dober vibe, ful smo zbirčen glede vsake stvari na festivalu, res na one malenkosti hočemo biti pazljiv, ki pol naredijo celoto res lahko dodelano na nek način, no, pa sploh se ne bi hvalil tle, zato ker imamo še zmeri failerje, ki jih hočemo vsako leto pilit in letos je tretja edicija High festivala zdaj, prej je bilo 12 let festivala Štor, tako da neki znanja je, no, v hiši, ki ga bomo tudi uporabljali naprej. To vam lahko že jaz povem, da sem vrtel na Štoru in da je bilo že fenomenalno takrat organizirano, potem sem vrtel še na High festivalu kot Team OG in res organizacija, sam event, line-up, v nulo vse zrihtano, mislim res doživetje takšnega, kjer malo kje v Sloveniji doživiš in to bi rad podaril, da pač zgodba in fantje se res trudijo in je zadaj kvalitetna ekipa ljudi, ki res vejo, kako se strežejo zadevam. Tako da, jer ne, hvala, bom, tega enega London Dry Gina natočil, J.J. Whiteleya. Ker no, si ga zaslužil, ne? No, pa ga dej. Daj. Kako se bo to slišala? Na zdravje. Hvala lepa. Na zdravje. Evo, na prihajajoči High festival. Jer ne, pa Klemen, povej to mi High, ime High festival. Je kaka zgodba za tem? Od česa to prihaja, kako ste se to spomnili, zakaj haj? Zakaj haj? Ker mahamo pol vsi na festivala. Ne, tega še nismo delali, ampak lahko pa ti začneš to na vašem stageu. Probi, mogoče bo pa crowd control rato, ne? Jaz še nisem videl DJ-a, ki bi spravil vse, da mahajo, ne? Ne, bom rekel tako, ko se je zbiralo ime, se je rešilo na preprostost, na res kratko besedo, internacionalno besedo, pozitivno besedo. Je pa še ena skrivnost v logotipu noter, no, tiste dve, mi jih uporabljamo kot pikce, no. Umlaut. Ampak pravzaprav je pa to izhajalo iz, gre za obliko logotipa, ki je tudi dizajner predlagal, in pravzaprav to sta iz prejšnjega prizorišča obliki jezer. Pa bom na tem mestu povedal, zakaj smo šli na novo lokacijo, pa zakaj nismo več na tisti lokaciji, se pravi na vrhu hriba, kjer sta ta dva jezera. Problem te lokacije je, da ni štroma, ni vode, ni kanalizacije, ni javne razsvetljave, ogromno rabš nekih ograj, vse, agregatov, da sploh ne govorim, kakšen je strošek, samo naft, da poganja stage. Vsega tega smo se zdaj izognali, ko smo šli na novo lokacijo in tudi vidimo, da je lahko napredek festivala hitrejši. Ampak pozor, to ne pomeni, da se nikoli ne bomo vrnali nazaj na lokacijo na vrhu hriba, ki je zelo, zelo veliko ljudi tudi pohvalilo. No? Tako da, mogoče pa celo dva dogodka ratata, nikoli ne veš. Mi je všeč, da se nekak drži rdeča nit skozi zgodovino, ne? Da prikrijeta tisto zgodbo v samem logotipu oziroma nekje odzadje. Tako. Da ima cel event s tem zgodbo. Da gremo še nazaj k dekoraciji, če lahko tak rečem, eventa. Klemen, ti skrbiš za vizualne efekte oziroma si pol zraven tu pri tem, kaj pričakujemo, kako bo to zgledalo. Tudi,
Tle je v bistvu cela ekipa odzadi tega, no. In ta ekipa je res velik noči pa dni presedela zunaj v Mariboru na balkonu in študirala letošnjo tematiko. Od mene do Jerneja, do vseh, ki so še v sedmici poleg naju. In ja, to je neki futurističnega, neki novega. Rudarstva je konec in mislimo, da lahko rudarsko prizorišče veliko bolj v futuristično spremenimo. Tako, da je neka ta, bom rekel, vse en, mi smo zelo ponosni na našo rudarsko zgodovino, no, tako kot Hrastničani. To mogoče lahko res samo mi čutimo. Jaz sem tudi, bom rekel, res, bom rekel, 100 metrov zraven prizorišča doma in ko sem v osnovno šolo tudi hodil, jaz sem opazoval rudarje vsak dan, ki so hodili v ta rudnik, v katerega je tudi zdaj možno iti noter in bo mogoče parti narediti, da je točno ta prizorišče. Jaz sem opazoval rudarje tu in imamo neko, nek patriotizem do tega, da hočemo to pokazati tudi drugem. Naslov festivala oziroma tematika festivala je pa New Era, se pravi, ko je konc nečesa, ko se zaključi, se začne nekaj novega. In to novost z našem, rekel, inženirskem razmišljanjem, kaj ti velik del ekipe smo inženiri, to je tudi zelo pomembno poudariti in to nas tudi naredi nekako posebne, kako v bistvu mi iščemo probleme, da jih rešimo. Ne, to problem ne ostane, mi ga rešimo v tistem momentu, na mestu v pisarni se usedeš, rešiš, gotovo, gremo naprej. In kako v bistvu tudi ta naš digitalne razmišljanje, ki bo, ne vem, čez 10 let, čez 20 let, čez 30 let naprej, projecirati čim prej na festivale. In to smo tudi letos naredili z artworkom, ki ga je narisala Katja Škorjanc, najna kolegica, ki riše pod imenom Katie Shock. Ona je začela svojo, bom rekel, NFT digital crypto art kariero februarja, do zdaj zelo uspešna, ujela je ta hype in ona je tudi za nas narisala ta digitalni art, ki se ga lahko kupi s kriptovaluto. Mi smo dali res zelo nizko ceno za takšen art, v katerega je uloženo preko 30 ur dela, da je ta zadeva nastala, je custom made narisana. Pa smo rekli, lej, če obstajajo spletne trgovine, kjer lahko zdaj kripto art tudi prodajaš, ena izmed njih je Rarible, smo tja dol objavili in vam povem, mi smo prvi NFT že prodali, wow, ki je vstopnica na festival. Tako da, ja, to je bil vse samo eden, ampak to je potrdilo, da gremo v pravo smer, kar se tiče digitalizacije, kar se tiče digitalizacije celih festivalov, in veliko se razmišlja o tem, no. Da se gre za trendom, v bistvu, ne, tako po celem svetu, isto smer, tako, se gre na pravi poti. Jaz mislim, da lahko mirne vesti rečem, da smo prvi festival, ki je omogočil vstop, prvi festival verjetno na svetu, ki je omogočil vstop na, ki omogoča vstop na prizorišče z kriptovaluto. S tem, da ti kupiš art in je tudi to tvoja investicija v Katin projekt. Super. Bravo. Vsaka čast. Ja. Bravo. Ja, pa to, da še povežete preteklost za to novo ero. Tako. Tudi izjemna zgodba, ravno to, ja. Ker mi smo viteze spremenili oziroma jih malo posodobili, ne? Ja, in tako, isto tako. Ste vi šli s temi rodarskimi, s rodarsko zgodbo in s tem naprej. Ko smo že pri stopnicah, torej tisti, ki imate radi kriptovalute, pa ste v tem svetu NFT-ji, so rešitev, ne? Ki imamo tako, to opisalo na Facebook eventu? Imamo na Facebook eventu, imamo na spletni strani tudi. Poskrojate pod line-up in najdel bote Katjo, najdel bote dostop do njene strani na spletni trgovini Rarible, kjer se v bistvu lahko tudi prijavite svojo digitalno denarnico. Če jo še nimate narejeno MetaMask, bom rekel, zadeva je zelo preprosta, ekstremno varna. Tako da ja, this is the future. It's new era. Tako, new era, pa samo vprašanje časa je, kdaj bomo ljudje to sprejeli, kdaj bomo ljudje videli, kakšne, bom rekel, kakšne
benefite imamo, imamo lahko od decentraliziranih sistemov. Kup poenostavi zadevo, ne? Tako. Ja, Jerry, jaz mislim, da si že enega JG Whiteja zaslužil za strani našega sponzora Bar Media. Bar Media nam je tudi omogočil nagrado Vurberg, naš pretekli dogodek, tako da res ena hvala za vse, ki verjamete v nas in za vse, ki nas podpirate, naše projekte. Še vedno imamo odprt donacijski račun na gogetfunding.pulsvitezi, kjer lahko vsi, ki verjamete v house glasbo in se boste z nami borili tudi brez mečev, je rekel Dima, donirate kakšen evro, zato da bomo lahko v naslednjih dneh in mesecih uresničili svoje sanje in našo turnejo Puls Vitezi nadaljevali tako uspešno, kot smo jo nadaljevali sedaj. Yes, yes. Sedaj bi pa jaz vprašal, kdo vse nastopa na High Festivalu, ker vem, da to ni samo elektronski festival, ampak je tudi pop rock festival. Pa boš Klemen kar ti povedal. Tako, to sem že tudi prej omenil, da v petek bojo nastopili tudi Tabu pa Rock Partizani. Prej pa nismo omenila, no, headlinerja za Electro Stage. Samo malo smo ga potipali, smo tako, ga pripravili, smo ga potipali. Kot prvi headliner je bil najavljen Tužamo, okay, ki prihaja v Slovenijo kot na svoj prvi festivalski nastop. Ni še bil v Sloveniji? Bil je v Sloveniji, okay, bil je leta 2014 v Cirkusu kot club show. Zdaj 2021 pa prvič prihaja v Slovenijo še na svoj prvi festival show. Tako, veliko efektov, veliko močno ozvočenje. Vrhunsko. Vrhunsko. Tužamo je en izmed mojih, zdaj ti moji govori, ne? Na ozvote. En iz mojih najljubših DJ-ov v EDM sceni, ki ga spremljam že od vsega začetka in ful sem vesel, da pride Slovenijo, res vsaka čast. Ne. Tako pa letos si je, za letošnje leto si je še izboril 40. najboljšo mesto na DJ Magu, release letijo, tudi všeč mi je, kako je šel mečkem bolj v tak, tech house vibe, da ni bomo rekel samo ta EDM. Ni progresiv, ja, zelo je groovy. Isto zelo podobno kot Fat LeGrand in to je meni ful všeč, da je tudi, ne, malo bolj groovy, da se bolj pleše, da je bolj plesno. Vedno na svojem šovu zavrtim tudi kakšen njegov komad, tako da to bo res dober, dober šov v soboto. Ok, imamo še drugega headlinerja, Klemen. Drugi headliner je bil pa najavljen hrvaški producent, se pravi Matroda. To pa poznamo. To pa poznamo. Banger. To je pa legenda balkanske bass house scene. Prvič je nastopil na našem festivalu že leta 2018. Zdaj pa se vrača. Eksplodirajo jo takrat. Po treh letih. Wow. Sploh v Amerike. Ne? Tako, razprodani Amerika turi, Asia turi, evropski turi. Tudi Avstralija turi je bil med drugimi tukaj zraven. In jaz mislim, da po zelo, zelo dolgem cajtu bo nastopil zdaj v Sloveniji spet in da bo raztrgal. No, mi smo imeli priložnost Matrodo slišati dva tedna nazaj na Forest Land festivalu, tako da lahko to potrdimo definitivno, da bo kar noro. Ja, ne, moj kolega Matija, on je v bistvu uspel po tem standardnem sistemu neke karijere DJ-a, za katero se v bistvu vsi borimo in si prizadevamo, izdal komad na največjih založbah na svetu in se dvignil kot Feniks iz pepela in to je to, kar dejansko lahko z glasbo narediš, ne? Da lahko za svojo glasbo, za svojim bitom, pulzom, tako rekoč spreminjaš razpoloženje ljudi in energijo po celem svetu. Tako, kaj, zdaj smo main stage smo obdelali, ne? Tako. Zdaj pa demo še enkrat ponoviti, kaj je stranski odr v petek? Jaz sem že pozabil. Pulse Vibration, Sipjack, Ted Funky, Dino DZ, yes, and RGM. Yes. Dajmo že, mi smo pripravljeni. Gre pa zdaj že. Daj zdaj, ko mali gor narekel, kako ste. Daj šotor že spakiraj. Gre malo spakiran. Ej, pa ne pozab sončni kreme. Pa sončni očal, ne, če bo take vizualizacije. Tako, tako, tako. Pa je bo tudi sonce, no, kukor kaže vreme, tako da. Fingers crossed. Glej, tam, ko smo mi vitezi, je vedno sonce, tako da to je zagarantirano. Pa Red Bull. Zdaj pa ne vem tudi, če lahko tu izdam,
ampak Blue je nekaj obljubljen, da za konec sledi Puls DJs back to back to back to back. To je že standard, Klemen. To se pač mi, ne, to je after efekt, ki nastane in na koncu ponavadi damo vsi meče ven. vsi se hočemo zagreb, zato bo največ vrtel, pol pa tak nastane, da. Najboljši party ever, ne. To je takrat, ko že vsi misli, ok, to je vrh, boljše ne more mi biti, pol pa to damo ven. To je v bistvu point, zakaj smo se povezali, zakaj se v bistvu je pač Puls kot nek povezovalec, bi rekel roki. In zakaj pač gremo skupaj v boj, ne? Ker smo skupaj močnejši, ne? In boljšega ne morete dobiti. Meni je najbolj všeč, ko vrtimo ta back to back to back, da se tak malo se prcamo s komadi. En komad pred njem, pa mu vedno damo, kaj boš zdaj dal gor, daj na to, ajde, da te vidim, pa tak, pravo veselo. Rata battle, ne? Ja, tako to je. Delam. To delam, jaz ti še vem o tem, ja. To delamo. Ja, samo rudamo, ne? In samo vrtimo. Dino, ti imaš tako dobre komade, tako vseeno, kjer ga zavrtiš, vedno si zmagal do zdaj. Hvala. Ej, ne smemo pozabiti še disko, no, v soboto. To pa sobota, drugi odr. Na sobota, ja. Tako, soboto, glavno stage smo že povedali, tu Jamo Matroda kot headlinerja, potem pa imamo zraven še Stanny Abram, domačin, Vestax, jaz sem kar rekel, Techno Grandpa. Ja, da, legenda. Techno Dedo iz Kranja, evo. Potem imamo pa še dva res čist frišna DJ-ja, tudi mladim je treba dati priložnost, to sta Matway in M3stino, drugi odr pa disco, gremo 70-ta, gremo 80-ta, 90-ta, povabili smo DJ-je, ki so dejansko začeli z klubsko sceno v Sloveniji, ne bo to Lipa, ne bo to Tivoli, ne bo to Os, ne bo to vsem, bom rekel, predvsem našim staršem poznan Super Lee. To so dejansko, jaz bih kar poimenoval legende, no, DJ Božo, Dr. Silvano DJ in DJ Karlo, ki ga bojo Hrastničani zelo dobro poznali iz kluba, ki se mu je rekli Shakes včasih. Mi rečemo tudi, to je bil v stari občini, to je bil tudi en fenomen Hrastnika v 90-ih, 80-ih. Dr. Silvano DJ, on je v bistvu Silvain zdaj, ne, prej pa je bil znan, karjero se je v bistvu naredil na Dr. Silvano DJ, mislim, da je zakaj bil... Zakaj doktor, Dino? Ker ima doktorat iz miksanja. Ma, ne? Ja. Bravo. Lahko bi bil doktor Mag, samo pol je to že predolgo, ne? Bo kar verjo tako stalo. Mi ga vabimo, enkrat podcast, tako da Silvo, če poslušaš, mi bi radi, da deliš kakšno izkušnjo z nami. Silvo bo prišel po festivalu, pa nam povedal, kak je bilo. Top, top. Zmenjeno deal. Zmenili smo se. Jerry, reči mi še eno stvar. Zakaj ste vi drugačni kot festival? Kaj še vi ponujete z vidika športu in dogajanja, animacije in te izkušnje? Bom rekel, glavn nekako tudi, ko sem zdaj izrazil, mečken marketinško, selling point našega festivala, ali pa glavni poudarek festivala je pri nas ravno tudi kamp. Zelo, zelo malo festivalov to ponuja v Sloveniji. Jaz bom pa tako rekel, kako je lahko festival brez kampa? Ne, in res na tem hočemo zgraditi cel festival, da gre jo lahko ljudje varno po prekrokani noči v kamp. August je, bom rekel, Hrastniku super, 24 stopinj, ni prevroče, ni premrzlo. In ko se zjutri zbudijo, te čaka animacija. Lahko greš plezati z inštruktorjem letos, imamo plezališče v Hrastniku, ful dobro. Jaz sem v osnovni šoli treniral plezanje in od takrat dalje nisem nikoli plezal. Ne. A bo šel plezati na festivalu? Me čakam, to imam v ciljih letošnjega leta, ne? Tenis, plezanje, ne? Ajde. Tako da res se veselim. Tako, imamo tudi tenis. Festival, se pravi čujem, High Village, ki je 3 minute stran od festivala, je tako na hribčku, ki mu rečemo v Hrastniku Štirc, in ima v kampu je odbojkarsko igrišče, imeli bomo turnir, poleg spet 50 metrov stran so pa 4 tenis igrišča, kjer bojo lahko
svojo opremo, vsi obiskovalci kampa brezplačno igrali tenis. Wow. 4 ure na dan imamo rezervirano. No, tudi tenis sem treniral v osnovni šoli, ne? In tenis je tista tretja stvar, ki bi jo dejansko rad letos naredil. Tedo me je že napizdo, pa me je na futbol pel, ne? To sicer nisem pričakoval, da se mi je zgodilo, samo veš, kak je trenira, ne? Življenje, ne? Moraš paziti, kaj si želiš, ker si ti lahko resniči. Ja, jaz mislim, da je Hrasnik tvoja rešitev, no, za letos, za tvojo športsko kariero. Sem moj šotor 6-meterski, 3 spalnice, pa lahko reš čas želiti. Samo nimaš plopara, pa nije športni čevar. Pa ti bom jaz posodo, se bomo to že zrihtali. Kopačke mi je Tedo posodo, tako da dajte en like na toti naš post, Pulsecast, zaradi Tedota, ker mi je posodo kopačke, da sem jaz lahko šel na fuzbal. Ok, zdaj pa vse. Ko imate doma lopar, vabim, da prijeta Hrasnik na High Festival in izoveta Timota na tenis. Tako, da se malo smejali. Deal. To je pa dober challenge. Sprejeti zjo. Tako. Ne še omenem, no, ko se že zjutraj zbudil, kavica te bo čakala. Imeli bomo tudi lepo toast, ki si boš lahko naredil. Hladilnik bo je noter, da si ohladiš pijačo, ki si jo boš prinesel sabo. Velik podarek v High Village damo tudi na čistočo, tako da tudi čistilka je prisotna v samem kampu, WC-ji in tuš kabine ne bojo tako kot na festivalu, vse veš, tja ob 2 zjutraj ne greš več v Dixita, ne, sploh če si ženska. Ne. Tako da tega ne bo v kampu, no, gor bo res poštimano, tako ko se ima zabiti. Koliko pa je recimo kemp stopnica, pol dražja kot navadna festivalska? Mislim, kemp imamo čist ločeno. 5 evrov. To je to. 5 evrov samo. 5 evrov daš za kamp, lej. Za tuž, za WC, za svoj prostor. Mislim, a imaš še kak razlog, da ne bi prišel? Ja, šotora še nijem. Vse imamo družinskega. Ej, imamo štiri šotore bomo tudi mi postavili. Tako da če, tako bom rekel, kdo komentira pod tale podcast, da si želi šotor, ajde, 2 šotora častimo. Wow. No, super. Jaz pa imam spalno vrečo. Ti boš pred šotor spal. Torej, vsi po karte, ker že kar lepo kupnijo, se mi zdi. Early bird, kot vidim, je že... To je šov. To je šov. To nismo, ne zve, da omenjam. Tari, sploh mi nismo mogli verjeti. Mi smo imeli event, kaj zvem, 8 dni zunaj. Pa je šlo 600 kart. Mislim, nam se to še ni zgodil. Pa zmeri, večkrat so govorili organizatorje, tretje leto, tis pa je, ne. Pa smo mi vzeti, kako tretje, peto. Včeri, to je zaradi line-upa Puls Viteza oziroma Puls DJ-ev. Exactly. Tako da to je to. To je to. To je to. Štajerska napade Hrasnik, evo. Pijemo kar z, kako si že rekel, voziček, zarudnik. A ja, da, hund. Tako, hund pijemo. Huntamo. Tako po železnici. Huda. Gremo k naši nagradni igri? Nagradni igri imamo. Jaz nič ne vem. Dejmo, ti ne veš, tebi nismo povedali, ne? Da mi zdaj pove. Dej, Klemen, povej, kaj bomo dali, Klemen. Ja, podelili bomo nekaj vstopnic, podelili bomo 4 vstopnice. Za vse poslušalce tega podcasta. Ne vem, jaz bi zdaj najraj bi rekel tukaj, da pravila postavijo lastniki odra. A to so mi? Če bo Dino postavil pravila, je zajebano, tako da. Dino, povej. Jaz sem pred zajeban. Ti si najbolj prijazni. Jaz imam en predlog drugače. Kaj če bi dali pa te karte po 2, ja, pa po 2, in da pod podcast komentirajo, s kom bi radi prišli na High Festival. Tako označijo prijatelja. Točno to, enega friends, bear frienda, ko je največja party žvat. Ta je huda beseda, da se tega prida ta skupi vtrgat. To torej, je to. To je lahko na Instagramu ali pa tudi na YouTubu, da kar razširimo vse skup. Ali pa na Instagramu, ne? Mislim Facebooka. Ali pa na Facebooku. Tako vse bomo pogledali, še, vse bomo pogledali. Dajte spremljati naša socialna omrežja, predvsem našo internetno stran www.pulseagency.eu. Instagram profil afna Be The Pulse in pa našo novo internetno Facebook page stran Pulse Agency. Tako, dokdaj bo tekla nagradna, jer koliko jim damo? 3 dni jim damo, 4 dni?
Pa dajmo do konca tedna, se pravi do konca vikenda, do nedelje. Ok. Ne? Oziroma v ponedeljek naredimo, ne? V ponedeljek naredimo žreb, se pravi. Se pravi, v nedelje do polnoči lahko komentiraš? Tako, tako. Tako, v ponedeljek pa razglasimo. Pa razglasite. Cool, cool. Ki je na Instagramu bote razglasili, na Facebooku, vse posod. Bomo objavili story, potegali. Ja. Super. Bomo live tako posneli. Tako ponavadi. Ja. Super, the best. Ponavadi, ja. Ja, nič, jaz se že kar veselim tega vikenda. Hvala vama, Klemen pa Jernej, da se oglasila pa nam razložila to. Hvala to. Za povabilo. Tako, hvala za povabilo. Kaj ni rečem? Učtekam bo, no? Učtekam bo. Mislim, res taka želja za festival, kot je letos, jaz ti še nisem čutil, no? Jaz sem že tam, meni je hudo čakat. Odštevamo, ne? Odštevamo. V bistvu letos je tako, da vsak festival je lahko zadnji festival, tak da... Je, Pools DJs are ready. Vedno. Za vse, ki pa bi radi še prej neki vibe, ta Pools Vibracije, Pools Vibration doživeli, pa ste vabljeni na YouTube in vpišete noter Pools Vibrations. Mi smo naredili prve live streame z New Vision Agency in že lahko začutite ta puls, ki se bo v bistvu zgodil na našem odru Pools Vibrations na High Festivalu v Hrastniku 13. in 14. To je to. Yes, yes. To je to. Se vidimo 13. in 14. Hi! Prineste šotore! Se vidimo v Hrastniku, srečno! Čau! Hi.